Kako vidite današnjo konferenco Trg znanja in novi poslovni modeli? Ja, jaz mislim, da je tema ta, ki je prava za ta čas, ne samo za nas, tudi za cel svet. Mi smo prišli zdaj z razvojem tem tehnološkim tako daleč, da enostavno z obstoječimi modeli ne moremo biti več uspešni. Se pravi, gre za nove paradigme, nove modele, ki so potrebni, da se uvedejo na nivoju držav, na nivoju regij, na nivoju podjetij. In tudi mene samega, če gledam kot strokovnjaka, ki delam, moram pravzaprav se začeti drugače obnašati. In globalizacija je tukaj, svet je globaliziran in zdaj ne govorimo o podjetništvu, regionalno, ampak globalno podjetništvo, zato potrebujemo drugačne kompetence, drugačne organizacije. Nastavki so tukaj, no, o tem govorimo na tej konferenciji.